Danes že 30. oddaja in z nami je gostja Jerca Urbančič. Čau! Dober dan, dobrodošli v novi vdaji Point Out Weekly. Z nami je gostja Jerca Urbančič. Jerca je vodja marketinga v podjetju M-Bills. Sicer pa nekdaj športnica, potem tudi veliko delala v športu, a ne? Sem to dobro povedal, super. Danes pa, kot sem rekel, je vodja marketinga v M-Billsu, pa hkrati končuje magistersko nalogo iz psihologije, tako da je zanimivo področje, ki ga, da verjamem, zelo dobro združuje z marketingom. Pa mogoče, Jerca, če lahko za začetek, dobrodošla seveda. Hvala. Poveš malo več o M-Bills za tiste, ki mogoče ne vejo, kaj to pravzaprav je. M-Bills je zagonsko podjetje, startup. Pri nas se ukvarjamo z rešitvami za mobilno plačevanje. Torej, razvijamo aplikacijo Hal&Bills, s katero lahko plačujete že na več kot 500 lokacijah po celi Sloveniji. Na trgu smo nekje 2 leti in naši uporabniki in število prodajnih mest trajno raste, tako da jaz verjamem, da bomo v prihodnosti vsi plačovali na tak način. Super, se strinjam. Sigurno ful priročno, ker mene najbolj mod to operiranje z gotovino. To mi je vedno, sploh pa s kakimi kovanci, ja. Tako da zelo rad uporabim take alternativne oblike plačevanja, ki bodo, upam, da v prihodnje postale ne več alternativne, ampak kar primarne. Ja, naša vizija je, ja, ne, postaviti en standard tazga plačevanja, tako da to se sklada s temi tvojimi super željami. Ja. Super. Ok, deva začeti, mogoče prej sem omenil, da si pripravljaš magistersko s področja psihologije, a ne, se pravi tudi področje, na katerem si študirala. Tako. Tako da me malo zanima, kako združuješ to znanje psihologije, oziroma ti je težko bilo mogoče preiti iz tega nekega psihološkega področja na marketinško? Ja, jaz sem pravzaprav 5 let se ukvarjala samo s psihologijo, ob tem pa veliko delala v športu in bila tudi sama športnica. Potem me je pa ena športna poškodba pravzaprav iz enega dneva na drug dan zaustavila. In takrat sem se prvič začela spraševati, kaj bi jaz v resnici želela v življenju početi. Takrat sem potem svoj fokus nekako preusmerila v to karierno iskanje same sebe in sem začela ogromno obiskovati razno razne konference, se mrežati, raziskovati področja, mogoče malo obrobna psihologije in sicer malo bolj v ta biznis sajta. Ne. Jaz sem potem sodelovala na razno raznih projektih, še kot študentka, sodelovala na projektih, kjer so podjetja dajala neke svoje izzive. Eno od teh je bil recimo Demola in takrat sem prvič spoznala podjetje Halkom, mojega sedanjega delodajalca. Ne. Idejni menedžer v Halkomu, Primož Zupan, me je povabil še na sodelovanje na Bytes of Banking, to je ena študentska delavnica, kjer smo 10 dni razvijali prototip za BTC takrat. In na obeh teh dveh projektih sem bila vodja ekipe in smo osvojili prvo mesto. In potem sem dobila klic, ne, lani, eno leto nazaj, no. A bi prišla k nam, mi bi te želeli imeti svoj ekipi in jaz sem bila takrat v eni strani presenečena in navdušena in vesela, ne. Zato, ker se mi zdi, da lahko marsikdo razume, da je to neka sreča ali pa, ne, da mi je pač ratal in sem bila v pravem času na pravem mestu, ampak jaz trdno verjamem, da je to zato, ker sem si sama ustvarila dovolj priložnosti, a ne. In se sama iniciativno pokazala podjetjem, bila proaktivna, delala razno razne stvari in tako tudi sama sebe razvijala, a ne. In nisem ostala sam na nekem tem znanju, ki sem ga pridobila na faksu. Jaz ne trdim, da teorija ali pa da faks nima vrednosti, ker v mojem primeru se je pokazalo, da definitivno jo imamo, bom to tudi malo razložila, ampak da je treba iti čim prej še v prakso pa pridobiti ene praktične izkušnje, no, kaj ti to da dosti boljši pogled na tisto teorijo, da jo znaš res uporabiti in to delati v vsakodnevnem življenju. A ne. Psihologija mi je vsekakor veliko dala. Recimo, ena od stvari je prilagodljivost, delo z ljudmi, a ne.
Jaz v svojem vsakodnevnem delu, no, se soočam z raznoraznimi različnimi ljudmi. Ne. Eno so, ne vem, zelo strogo formalno poslovni sestanki na večjih slovenskih podjetjih, potem po drugi strani pa, ne vem, sem na začetku sklepala pogodbe z gostinci. Ne. To sta tako dva različna svetova. Ne. In prilagoditi se vsakmu posamezniku, razumeti, kaj je njegov problem in kako lahko stopiš zraven in kako lahko res ta njegov problem rešiš, je nekaj, kar mi je vsekakor psihologija dala. Ne. Po drugi strani pa tudi sodelovanje znotraj ekipe. Mi smo imeli ogromno tega na faksu, no, in tudi zdaj v moji praksi se kaže, da je res ekipa več kot sam vsota članov. Tako da mi je to tudi recimo eno zelo pomembno izhodišče, ki sem ga dobila z faksa. Potem še ena zadeva je javno nastopanje. Jaz zdaj kot vodja marketinga, ne, sem vsak mesec na eni konferenci pred velikim občinstvom in tako. Ne. In to je vsekakor pomembno, da znaš svoje podjetje tudi navzven javnosti pač predstaviti. Ok, si bila kar izčrpna, tako da to mi je všeč, upam, da bojo vsi odgovori taki. Zelo mi je to všeč, da si podarila, da dejansko je tekom študija potrebno tudi pridobiti neke praktične izkušnje. Ja. Nekaj v tem sva tudi z Nejcem Ingrid govorila o eni izmed prejšnjih oddaj, tako da vsekakor vabim, da si jo ogledaš. Ja, odlično oddaja. Mogoče bi pa to, no, dopolnil še vprašanje s tem. Ali imaš mogoče kdaj občutek, glede na to, da nisi z tega biznis področja pa marketinga v smislu izobraževanja prišla, da ti je daj to v nekem trenutku manjka, ko si dejansko začela delati v biznisu? Ja, to je res, ne. Jaz sem v resnici marketing padla. Ne. Tri mesece sem delala direktno s strankami, potem pa pač pokazala priložnost in sem enostavno januarja en dan prevzela zadeve. Ne. In ja, je bil tako težek začetek zame, ker ne samo, da sem se mogla takrat spoznavati z strokovnim področjem marketinga, ne, ampak tudi z produktom, s podjetjem, s procesi v podjetju in je bilo, ja, ogromna količina vsega novega zame, ne, in je bilo težko in še vedno je in včasih, ja, mislim, razmišljam o tem, ampak se mi zdi pa tukaj drug del veliko bolj pomembno, ne, to, da ves čas iščem nova znanja, ne, da se sproti ogromno načim, ne, in tako rastem in pa se izboljšujem na tem področju. Ne. Zavedam se, ne, da seveda nisem vrhunska in najboljša na vseh področjih, ampak ravno zato recimo v našem podjetju imamo tak princip, da outsourcamo določene zadeve in mi outsourcamo tako PR agencijo, agencijo za videoprodukcijo in tudi marketinško agencijo. Ne. In zavedamo se, da mi smo tisti, ki najboljš poznamo svoj produkt, te zunanja podjetja pa najboljš poznajo tisto vsebino dela, kar pač oni počnejo. Ne. In na tak način lahko nekdo interno odlično obvladuje področje marketinga, kljub temu, da strokovno ni najbolj izpopolnjen povsodno. Je pač tako, ne, par men, recimo dober primer so vlogi, ne. Jaz sem se en dan sem se pač odločila, to je super praksa, dajmo to upeljati, ne. In sem se sama naučila in osnovo nekega snemanja in montažo in tako. Ne. Se najbolj, da damo kar eno povezavo do vloga, da si tudi lahko pogledaš in vidiš, kako je to z relativno, verjetno relativno nizkimi stroški narediti v redu dobro produkcijo. Ne? Tako, neki, tako. Nek produkt, ki ga tudi uporabniki radi pogledajo in z katera ima neko dodano vrednost. Ja, ja, ja. Mogoče še to, evo, ko si ravno omenjala, da je to konstantno nek proces učenja. Kako pa pridobivaš trenutno znanje? Kako ga nadgrajuješ? Imaš mogoče kak ver, ki ga lahko omenaš, oziroma kako, a je bilo to prek kakega mentora, a je bilo to prek kakje, ne vem, izobraževanja, v tem smislu knjige? Ja, jaz si skušam vsak dan, recimo najraž zjutri, če uspe, vzeti neke pa ure, pa nekaj se izobraževati v tej smeri. Ne? Recimo Digital Garage je ena taka čisto osnovna od Google izobraževanja, ena čisto osnovna zadeva, s katero sem mogoče začela. Ne? Druga stvar je, da te zunanje službe, ki jih imamo, jaz probam čim več sodelovati z njimi in tudi od njih črpati neko znanje. Ne? To se mi zdi res ključno, ne? Da lahko tudi njihovo delo boljše razumem in da morda enkrat v prihodnosti tudi sama določena ta področja prevzamem. No? Še ena zelo zanimiva zadeva, o kateri sem pisala zanč na startup.si od financ portalu, je pa mentorstvo in medgeneracijsko sodelovanje, ki je v našem podjetju res zelo prisotno. A ne?
Jaz imam tako srečo, res srečo in vsak dan sem hvaležna za to, no, da imam lastnika Matjaža Čadeža, pol direktor Primož Zupan, pa še Simon, vodja plačilnih storitev in oni meni vedno so pripravljeni stati ob strani. A ne. Oni meni puščajo odgovornost in svobodo odločanja, a ne, ampak jaz vem, da vedno, ko bi prišla situacija, ki nekaj nisem prepričana ali pa se bi želela samo posvet, a ne, vedno so tam. A ne. In to mentorstvo je nekaj, mislim, neprecenljivega imeti. Pol je pa še ena zanimiva zadeva, ne. Prej sva malo govorila o business side-u, pri nas, ker gre za IT produkt, ne, je pa tudi razvojni del, programerski del tako zelo pomemben. A ne. In jaz velikrat se spomnim neko marketinško akcijo, tako idejno, ne. Ampak je pa razvoj tisti, ki bo na koncu meni spelo zadeva. A ne. In tudi sodelovanje z njimi, recimo včeraj smo se pogovarjali o tem, kako CRM sistem integrirati z nekim mailingom sistemom, a ne. To je nekaj, kar mi tudi veliko da, ne? Ker spoznavam tudi njihov način dela in se učim tudi komunicirati z njimi, tako da to mi pomaga tudi ustvarjati nek marketing, ki si ga želim. Ne? Ok, omenila si, da si približno eno leto pri Embilsu, tako da verjetno v tem času se je tudi marsikaj spremenilo in tudi verjetno prej si ti bila, je bila marsikatera stvar drugačna. Tako da me malo zanima, kaj je tisto, kar si ti mogoče s svojim znanjem, s svojimi izkušnjami in svojo zagnanostjo, ne nazadnje, v bistvu kaj se je spremenilo v vsem tem času, v tem enem letu? Ja, jaz sem v bistvu z januarjem prevzela marketing, pol aprila sem redno, od aprila sem redno zaposlena, no, in v tem času, recimo od začetka tega leta, se je res pokazalo, da je izredno pomembno, da je tudi v startupu, ki je majhna ekipa, nekdo interni, ki je full time in samo za marketing. A ne. Prej morda tega človeka na tak način ni bilo. A ne. Nekoga vodilnega, ki je res, ki pozna produkt in sodeluje z vsemi deležniki, ki so vpleteni v marketing. Tako da to se je pri nas pokazalo kot izjemno pomembno. Ne. Mogoče bi tukaj omenila še to, da se je spremenil tudi naš čistko podjetno, ne, fokus. A ne? Mi smo si želeli v tem času pridobiti veliko razno raznih strank, zdaj pa ciljamo na večje slovenske trgovce in ostale poslovne partnere. No? Tako da se je s tem morda tudi malo premaknil fokus tega marketinga, a ne? Od tega, da sem na začetku sam pač postavila strukturo, kaj so naši ključni stebri, ne vem, imamo digital, imamo PR, pa imamo neke offline aktivnosti s partnerji, a ne? Do tega, da se zdaj preusmerjamo v bistvu v sodelovanje z večjimi poslovnimi partnerji. Ja. A lahko mogoče katerega izmed večjih, ki ga bi tudi gledalc prepoznal, omenaš? Ja, te, s katerimi se ravno zdaj dogovarjamo, so še poslovna skrivnost. No? Okay. Tako da to je, no, bi pa vas povabila vse gledalce, da greste na www.embils.si. Tam so pa vse lokacije gor navedene. No. Imamo, ne vem, od RTV, Petrol, Zavarovalnice, Triglav, Adriatic Slovenija, pa tudi recimo Kaval Group in podobne. No. Nekaj, kar je specifika majhnih podjetij ali pa startupov, kakor je vaše, je sigurno to, da nimate toliko velikih proračunov, toliko velikega budžeta, kakor neka večja podjetja, ampak po drugi strani ste pa ful bolj fleksibilni, agilni. Tako da mogoče, če lahko malo mi razložiš, v čem je marketing pristop v marketingu pri nekem startupu drugačen od velikega podjetja oziroma v končni fazi, kaj se neka večja podjetja ali pa taka, ki ne delujejo kot nek startup, naučijo? Ja, jaz sicer nimam izkušnje zaposlitve v velikem podjetju, ampak zdaj, ko začenjamo sodelovati s temi velikimi ne, brandi na slovenski sceni, pa opažam tako ogromne razlike tukaj. No. Res je pač, da smo mi z budžetom omejeni. Moj letni budžet ni niti približen na ravni ne vem, telekomov ali pa petrologa ali pa tako. Ne. Ampak kljub temu se mi zdi, da smo s tem budžetom, ki ga imamo, naredili tako ogromno. A ne. Tok lokacij, tok uporabnikov, ne vem, imeli smo več kot 120 PR člankov v 12 mesecih. To so tako za tako mehno podjetje ogromne številke. A ne. Je pa pač res, da nam to omogoča način dela, ki ga imamo in to je mogoče lih ta hitrost pa fleksibilnost, ki si jo omenil, a ne, Zoran. Pri nas je res, a ne, da jaz se lahko zdaj razpomnim eno super idejo in mogoče bo čez par dni že izvedena. A ne. Manj je tega nekega, ne vem, analitike pred, pa načrtovanja, pa tako. Pa ne, da te stvari niso pomembne, ker so in tudi pri nas se dogajajo. Ne skočimo kar na glavo v neki kar ne vemo, kaj bo odspodi, a ne. Daleč od tega. Ampak manj je tega usklajevanja in tega teh časovnih zamikov, ki se dogajajo v prvečjih podjetjih. No.
Druga stvar je pa tudi en zelo dober prenos informacij, a ne, ki je mogoče pri večjih podjetjih problematičen zaradi same narave dela, ker je toliko delkov, ker je taka razpršenost delovanja in informacij. No. Tako da to. Je pa pri budžetu še to treba reči, da, ne, da pravijo, da je pol marketinškega budžeta vrženega čez okem, ne? Ampak ne, ne vemo, kjera polovica. Pri nas ne, je pa mogoče vsem mal manj tistega denarja, kar res ne vemo, kam bi šel. A ne? Jaz vedno preden načrtujem neko aktivnost ali pa, ko se začnem z neko zadevo ukvarjati, tako miselno, ko jo načrtujem, se vprašam, kaj je konkreten cilj, a ne? Kakšna je moja željena konverzija, a ne? In kako bom to dosegla. In zato me včasih boli srce, ko razno raznih sponzorstv pač ne moramo ne, iti v to, zato ker res delamo tisto, kar vemo, da bo nam prinesel konverzijo, to so pa za nas novi uporabniki ali pa uporaba aplikacije. A ne? Je pa pri take mehne budžete to res, da meni je to skoraj moj denar, a ne? In res s tem denarjem razpolagam tako, da gre v prave namene in v čim boljši izkoristek. Začilnost velikih podjetij je tudi to, da precejkrat stremijo k perfekcionizmu. Se pravi, zdaj bomo rekel, gremo delati neke videe in bojo te videi, če niso perfektni, jih ne bomo dal ven. Yeah. A ne, kar je običajno za startupe, je pa bolj pomembna ta hitrost. Mm-hmm. Pa me zanima čisto tvoje mnenje. Kaj se tebi mogoče zdi bolj pomembno? Da je vse vedno popolno ali da je zadeva narejena, rečemo temu, optimalno ali pa saj dobro, a ne, odlično, ne pa nujno popolno, ampak da je hitro izvedena. Ja, vrhunsko vprašanje, ker jaz sem imela s tem na začetku dosti težave. A ne? Jaz sem mogoče po naravi taka, da želim, da je vse top of the top, preden gre v javnost. A ne? Zdaj sem pa začela malo prehajati v to, da si rečem, a bo ta detalj, ki ga bom jaz rihtala toliko pa toliko časa, res spremenil učink? A ne? A je to res smiselno, da dosežemo nekaj več ali je to samo nekaj, kar bo tako? Mene zadovoljili, da bom jaz rekla, res sem dobro naredila. Ne? In si velikrat rečem, le, ja, super bi bilo še to, pa to, pa to, pa to, ampak a ne, jaz imam še vse to narediti, mislim, uporabniki itak ne bojo opazili, ne? Nima smisla v detajle itne. Čeprav po drugi strani je pa tudi res, da recimo pri videih so pa uporabniki zelo že zahtevni ratel, ne, v poplavi teh materialov in tega. Ne? In nek nivo kvalitete je pa kljub temu pač treba držati in od tega ne odstopati. No. Kakšni so pa kaj načrti iz vidika, dejva najprej reči, da digitalnega marketinga ali pa nasploh marketinga v vašem podjetju? Kaj je tist, kar še želite narediti, pa mogoče do zdaj še niste uspeli zaradi časa, budžeta, karkoli? Ja, tako kot sem prej rekla, ne, sem jaz nekako začela strukturirati marketing šele, ko sem prišla in vemo, da to ni proces, ki bi stekel tako, a ne? Ampak je nekaj dela potrebnega. Tako da trenutno recimo prenavljamo spletno stran, začeli smo delati veliko tudi na kontentu, potem še ena zadeva, recimo snemamo nove videe, postavljamo mailing sistem, tako da to so neki taki čist osnovne zadeve, a ne, ki pa do zdaj še niso bile postavljene, zato ker se je osredotočal sam na, recimo, ok, glavni cilj so novi uporabniki, dajmo potem samo na tem delati. Ne. Zdaj se pa mogoče zavedamo, da je pomembno graditi tudi cel ta marketinški funnel, da je pomembno zaveščati uporabnike in dajati informacije in tako. Ne. Tako da postaviti vse te korake, ki sem jih zdaj omenila, je sigurno eden od ključnih zadev. Po drugi strani pa sem že prej rekla, co-branding z večjimi slovenskimi podjetji, tudi na tem zdaj ogromno delamo in pripravljamo stvari. Ja. Super. Kaj pa z vidika podjetja? To področje je v bistvu precej zanimivo, ne? Ker v končni fazi je tudi kar neki tujih podjetij, ki želijo tudi, ali pa ki delajo na istem področju, zdaj tudi zaradi nekih kriptovalut in vsega tega ratujejo spet tudi nova. Pa me zanima, kakšen je tvoj pogled na prihodnost? Ja, vsekakor je to področje v zadnjem času rastoče, ne, v porastu, trg tukaj sigurno obstaja. Je pa dejstvo, da smo v Sloveniji morda nekoliko konzervativni. V tujini, ne vem, imamo primere skandinavskih držav, kjer že razmišljajo o vračilu zadnjih papirnatih bankovcev v banko. Imamo primere, ko se kralje ulice recimo plačuje z mobilnim telefonom in tako. Ne. V Sloveniji pa gremo malo počasneno, ampak kljub temu naša rast in naši uporabniki in lokacije no, kažejo, da se tudi v Sloveniji to počas prijema. Konkurentov tukaj je in bo vedno več.
Mi verjamemo, da imamo rešitev, ki je uporabnikom pisana na kožo in ki podjetjem rešuje njihove bolečine, tako da nas ne konkurenti v resnici niti ne skrbijo. No. Je pa naša vizija postaviti standard plačevanja, a ne? In pravzaprav pridati iz te neke začetne količine uporabnikov pa začetne uporabe do masovne uporabe. A ne? Da lahko na tak način plača ali moj 15-letni brat, ali pa po drugi strani moja 80-letna babica. A ne? Pride do tega, da bo vsak Slovenc ali pa skoraj vsak Slovenc uporabil našo rešitev in tukaj smo ugotovili, da sami kot majhno podjetje bomo težko na tak način prodrli na trg in ravno zato so večji partnerji tukaj izjemnega pomena, ker imajo bazo stran, ker imajo tudi zaupanje konc konca, ugled, a ne? Prebivalcev in uporabnikov potencialnih, tako da je to naš naslednji korak. Še zadnje vprašanje, prijem zaključva, kaj pa misliš, da je glavna ovira ali pa kaj se more tehnološko ali pa funkcionalno spremeniti? Ja, prej si menila, da bo uporabljali 15-letniki in 70-letne, jaz sem prav razumel, ja. Babice v tem smislu. Kaj je največja ovira, da trenutno tega še ne uporabljajo? Ja, zdaj tehnoloških ovir v resnici mi tukaj ne vidimo. Ne? Tukaj infrastruktura je postavljena, naprave, s katerimi lahko plačujemo, pravzaprav skoraj vsak že ima. Ne? Torej gre tukaj za nekaj zelo psihološkega, da se vrnemo spet na začetek. Dober zaključek. Za ja, na začetek odaja. Ne? Tukaj gre v resnici za spreminjanje navad. A ne? Za spreminjanje navad, ki so počasne, dolgotrajne in naporne. A ne? Tako da tukaj je samo vprašanje časa, po mojem mnenju, in tega, da ljudje spoznajo, da je res to enostavnejše, prijetnejše, boljše in nekako prestavijo svoje poslovanje na svoje mobilne naprave in plačujejo z njimi. A ne? Je pa res no, tako, da še nekaj dodam iz začetka, a ne? Da veliko krat v našem podjetju se zgodi, da kdo reče, ne vem, moja babica ali pa moja mama ima pa tak manjši problem. Ne? In jaz tukaj kot psihologinja, ki imam veliko tega analitičnega pa raziskovalnega ozadja, si rečem, ok, N je ena. Kaj je torej tisto, kar si večina želi, kar bo večini rešen problem? A ne? In na tak način skušamo tudi mi gledati in se pogovarjati z uporabniki in delati raziskave in se vprašati, kaj bo res pripeljal produkt do tega, da ga bojo uporabljali vsi in da ne bo ovir več. Ne? Ok, super. Navade, ko si ravno omenila, se strinjam, so sigurno ful velik del tega in tisti, ki vas še bolj zanima. Ne vem, si mogoče prebrala knjigo The Power of Habit? Jo imam v nočni marci. Ja, tako da priporočam, če te še bolj zanima to področje, navadite ena mojih najljubših knjig, tako da sigurno priporočam branje. Jerca, ful te je bilo lepo imeti v gostih, si bila tako zelo pozitivna in vedno v tvoji družbi je zanimivo, tako da sem vesel, da si se nam pridružila, odzvala v bilu. Imaš mogoče še kaj dodati za na konc? Da sem zelo hvaležna in vesela, da ste me povabili. Super. Ok, spremljena še naprej. Če imaš kakršen koli vprašanje, na katerega danes z Jerca niso odgovorila, spodaj napiš v komentar. Jerca bo tudi na voljo za kakršen koli dodatna pojasnila, ki jih nisva uspela dati video. Tako da hvala za pozornost in se vidimo naslednjič. Čau. Why be?